da za pogodbo, ki jo nisem podpisal, ki dalje ne nisem podpisal, gre za plačilo 100 tisoč evrov na računu, ki se je priredil pridobitev gradbenega dovoljenja. In sem je videl to pogodbo šele v revizi dve leti po tem, ko sem v kupcu Mercator. Izvleče iz te pogodbe, samo pogodbo pa takrat, ko sem bil na preiskovalnem sodišču. To je sve moja, kakor vem, prva obtožnica. Piše, da sem vedel za pogodbo in da bi jo moral preprečiti, oziroma da bi moral preprečiti izplačilo denarja. Nobena prič nima noben kontakt z mano, razen teh tudi Mercatorju in tudi kolega Maniše, ki je rekel, da je to pač bil v njegovem delokrogu in jaz še trdim, da je posel izpeljano dobro Mercatorja in da je bilo nekaj dobro izpeljano na posel. To je podobno, kot če bi nabrali na tem napako v trgovini, napako računskega računa, predsednik upravi pa tudi, da ni preprečil izplačilo tega računa. Zašel sem v tako situacijo, da ne bi rekel, da se veselim, ker v okolici se ne moreš veseliti, ampak neko notranje zadovoljstvo je, da vem končno sodišče, ko sem prepričan, da bom dokazal svojo pravico, kajti na podlagi tega ena treh primerov, na podlagi te pogodbe sem bil v javnosti že osuden, obtožen, obsojen in sedaj sem prišel čas, ko je potrebno sodišče dokazovati. Jaz bom hodil na sodišče, ne bom se z njih opozoril in samo upam, da bo to čim prej narejeno.